Najprej, spoštovani gospod predsednik, spoštovani prijatelji, dovolite mi, da spregovorim nekaj besed o inštitutu Jožef Štefan, to je moja današnja naloga, seveda to počnem z velikim veseljem, ker sem že korenine pognal na tem inštitutu in sem ponosen nanj. Tako da na vsak način pa je se treba vedeti, da je inštitut Jožef Štefan kljub težkim pogojem, v katerih dela, je slovenski trademark. Tako da to se razmerno veselim najbližje. No, tukaj vidite tale naš slavni znak, ki ne pomeni nič drugega kot IS, inštitut Jožef Štefan, IS. To so včasih tudi paper punch codes, to je ta računalniška koda, kot so še luknjali kartice. In če greste tle po inštitutu, boste to posod videli, ima pa tudi obliko črke, angliške črke sigma in zdaj boste spoznali zakaj je to za nas pomembno. Namreč zakon Jožefa Štefana vključuje sigmo noter, in če tole tako naredim, vidite, da je to zelo podobno našemu znaku. Ta znak je mimogrede dobil celo vrsto mednarodnih dizajnerskih priznanj, tudi v Ameriki. No, ne bom pa govoril, kaj ta zakon pove, kdo ne ve, pač obžalujemo. Gre za zakon o sevanju črnega telesa. Štefan Boltzmannov zakon, to je edini slovenski, torej edini Slovenec, po katerem se imenuje kak fizikalni zakon in je verjetno tudi Jožef Štefan najbolj znan Slovenec vseh časov v zgodovini Slovenije. In tu pa je nekaj iz zgodovine našega inštituta. Ustanovljen je bil kot inštitut za fiziko in kmalu na to dobil nalogo razvijanja nuklearne energije. Zato smo nekaj časa celo imeli naziv Nuklearni inštitut Jožef Štefan. Kasneje smo postali del Ljubljanske univerze leta 70 in leta 92, z osamosvojitvijo Slovenije je to postal samostojni raziskovalni inštitut, tako kot se reče samostojni javni raziskovalni zavod v slovenskem jeziku, ki pa ne vemo točno, kaj pomeni to. V drugih jezikih isti zavod ne obstaja kategorije. Torej, mi imamo glavne tri discipline inštituta, so naravoslovne znanosti, tehniške znanosti in znanosti o življenju. Te moji slidi so po angliški, po slovenski, da ne se čuditi, včasih s kasnim izraznih svojih prezentacij to potegnil. No, inštitut je med drugim tudi ustanovitelj, po naši zakonodaji lahko ustanavljamo druge zavode, smo ustanovitelj Univerze v Novi Gorici, ustanovitelj mednarodne podiplomske šole Jožefa Štefana, ki je locirana na tej lokaciji, kjer smo zdaj in ima okrog 250 študentov, od tega je polovica tujcev. Potem imamo mi smo prvi že v Jugoslaviji, kasneje so v Sloveniji ustanovili tehnološki park, to je, zdaj se imenuje tehnološki park v Ljubljana. Začel se je kot tehnološki park inštituta Jožef Štefan. Trenutno je okrog 300 podjetij v tem tehnološkem parku in kar nekaj je takih, ki prihaja z našega inštituta. No, zdaj pa nekaj številk o inštitutu, morda ne bi rad bil dolgočasno, ampak morda je dobro, da tisti, ki niste dobro seznanjeni, prihajate iz drugih koncev sveta, niste tako vsak dan v Sloveniji, da vas seznani z nekaterimi podatki. Zdaj, to je realnost te države. Če pogledate javna sredstva, ki jih je Slovenija vlagala v raziskovalni razvoj v zadnjih letih, so strmo padala od leta 2011 navzdol. Tista zgornja krivulja kaže to. Tako da mi včasih rečemo, da Slovenci, ko smo se odločili hujšati, smo začeli hujšati v možgane najprej. Ker dejstvo je, da je obseg zmanjševanja sredstev v proračunskih sredstev bil največji na področju znanosti. Ne na drugih dejavnostih, ampak na področju znanosti. Tako da ne veš, včasih se, kot pravi, ščitneš v lice, ali lahko verjamemo v to situacijo. No, kljub temu se inštitut dobro bori. Če pogledate število zaposlenih na inštitutu, po letu 2011, ko smo imeli 980 zaposlenih, je to število kar naprej naraščalo in nenadoma smo doživeli skok, ki je bil pravzaprav zakonski, ker smo morali na silo upokojiti celo vrsto ljudi. Potem smo pa obdržali isto številko zaposlenih, kar se zdi nenavadno, če se spomnite, kako so sredstva padala. Javna sredstva za znanost, pa še to morda, če pokažem, mi imamo 730 raziskovalcev in približno 410 doktorjev znanosti, kar je največja koncentracija doktorjev v Sloveniji.
doktorjev znanosti, seveda Univerza v Ljubljani ima več, vendar razporejene po fakultetah in drugih pravnih posebah. No, zdaj, če gledate pa naše prihodke, tle postane malo jasno, zakaj tole modro so javna sredstva, ostali stolpci kažejo pa dejansko sredstva na inštitutu in če pogledate zadnje 2 leta so skoraj da na istem nivoju. Tiste pikčasta črta kaže pa stroške, ki smo imeli, mi smo se namensko odločili, da bomo v letu 2012 naredili minus, ker nismo hoteli zaradi padca, ki nam je bil dodeljen strani vlade, zmanjšati našo kakovost, smo raje naredili minus, ampak ta minus je šel pri tem na račun nakupa opreme, tako da dejansko nismo imeli nobenih finančnih posledic zaradi tega, celo naše denarna sredstva dvigujemo v tem času. Ne pa tekoča sredstva seveda. No, zdaj tukaj postaja stvar bolj jasna, proračunska sredstva, vidite, so strmo padlo leta 2012 in posledice padca 2012 nadaljujemo v letu 2013-2014, ampak pogledajte sredstva iz drugih virov, proračunska sredstva pa strmo naraščajo. In če pogledate še korak naprej, no to sem dodatno pokazal, zato pa seveda mi lahko ohranjujemo število ljudi, vidite, da nam delež neproračunskih sredstev seveda močno narašča, prišli smo na 33,5%, kar je pa zelo veliko v primerjavi z ostalimi inštituti v Evropi. Čeprav so veliko govorili, da naši inštituti malo, da ravno živijo od proračunskega denarja ravno sprotno. Naš inštitut je v primerjavi z Evropo tak, da ima manj proračunskih sredstev kot drugih sredstev. Zakaj je temu tako? Seveda, zmanjšali smo tudi nekatere vidite stroške, kar je slabo za raziskovalno dejavnost, to ni dobro. Torej, mi smo to morali narediti, ampak če ne bi zmanjševali stroške, pač ne bi bili pozitivni, ne bi poslovali korektno, ampak to je slabo za znanost, ker če imaš manjše stroške, pomeni, da imaš manj eksperimentalnih raziskav, kar pomeni, da delaš bolj teoretično, da si manj konkurenčen na svetovnem trgu. No, tukaj je en podatek, ki bi ga pa rad pokazal in se seveda tiče predvsem mladih. Poglejte, kako je število mladih mest za mlade raziskovalce naraščalo do leta 2010, potem pa skoki navzdol in potem pa še, to je pa prognoza za naslednjih 4-5 let, čeprav upam, da se bo vendarle ta številka dvignila, ampak tega leta imamo še manj kot lansko leto, število mest, in zdaj vam moram pa se nekaj povedati. Ko vidite tisto črtkano črto tam gor, to je seveda moja teza, temelji pa na eksperimentih, bi rekel, na svojih opazovanj. Ko pridobi inštitut število mladih raziskovalcev, to je program ministrstva oziroma agencije, več kot 40 mladih raziskovalcev letno, to so doktorandi naši, se začnejo zelo pozitivni procesi. Mi imamo izvrstno selekcijo, torej ta najboljši od najboljših prihajajo k nam, ta najboljši ostajajo, veliko število doktorjev znanosti, sposobnih doktorjev znanosti gre v industrijo, veliko jih sicer tudi odhajajo v tujino, ampak kot je rečeno, tujina ni zmeraj slabo, dobro je, da gredo, dobro je, da se vračajo, dobro je, da ostajajo in da ohranjajo vezi, da imamo te povezave po celem svetu. Skratka, sami pozitivni učinki. Ko pa pade pod 40, to je pa zadnje leti 2013 in 2014, se obratno. Slabša je selekcija za naš inštitut. Ljudje, ki ne dobivajo zdaj je pa cela vrsta tistih, ki jih tukaj ne vidite, odhajajo, pa dobro ne odhajajo v tujino, pa ne svoje interese, svoje želje, svoje cilje izpolnjujejo v tujini. Najhujše je, da odhajajo v neplodne službe v Sloveniji, da začnejo prodajati ne vem kaj računalniki, da hodijo na urade raznih ministrstev v službo, namesto da bi šli, da bi svoje ideje, svoje oprostitve prepovedali. Namesto da bi svoje, veste, ni vsak sposoben za raziskovalno delo, pa razvojno delo. Nima vsak ideje, ni vsak inovativen. Tudi je lahko odličen študent, ni pa inovativen. In ti nam odhajajo v take službe, kjer inovativnost ne prihaja do izraza. Ti so uničeni za celo življenje, ti so uničeni, te ne bodo nikoli več prispevati k Sloveniji v razvojnem smislu. Nažalost. In to se dogaja, kadar se te številke pod 40 za inštitut Jožef Stefan, seveda za Slovenijo, so potem 4-krat večje, približno te številke. Oziroma ne 4-krat več, kot 4-krat 8-krat večje. No, zdaj pogledate, kako smo mi volili naše mlade raziskovalce v različne nazive. Zdaj spodaj, če pogledate, koliko smo jih v zadnjih 5 letih volili ravno zaradi tega, ker je to učinek tistih
tistih let od 2008 do 2010. To pomeni, tle vidite, da smo blazno veliko število mladih podoktorjev dobili na inštitut in med njimi lahko izbirali najboljše. Zdaj bo pa seveda ta proces ravno obratno. Zdaj pa pogledajte, kako se je inštitut znašel. To so prihodki od trga doma, torej tisto, kar ne proračunska sredstva doma. To malo niha zaradi tega, ker odvisno, kjer leto prerežeš, ampak bolj ali manj, kljub krizi inštitut v gospodarstvu ni izgubljal denarja. Kljub krizi. Poglejte prihodki iz tujine. Bomba. Torej, inštitut je med najuspešnejšimi v Evropi na področju evropskih projektov in če vam zdaj pokažem še slovensko tabelo, to so sredstva, ki so jih samo iz FP7 programu do konca leta 2013 pridobivali inštitucije v Sloveniji. Poglejte inštitut Jožef Štefan, Univerza v Ljubljani, ki je 7-krat večja to, pa pogledajte vse ostali pač marginalno primerjali z inštitut Jožef Štefan. Potem pa pogledajte to, European Research Ranking, ne boste verjeti, po različnih kriterijih ocenjujejo najbolj uspešne evropske inštitute, kar se tiče mednarodnega sodelovanja in povezav. Vidite to tabelo. Na prvem mestu seveda Fraunhoferjevi inštituti in CDRS, ki so 35-krat večji, ker namreč te ocene so odvisne od velikosti inštitucije. Na prvem mestu so inštitucije, ki so 35-krat večji od inštituta. Univerza Cambridge in University of Oxford 7 in 8. Vidite, kje smo mi na 37. mestu v Evropi, pa smo 20-krat, 30-krat manjši od recimo Tehnička univerza Dunaj, pogledajte, Imperial College univerza, Tehnička univerza München, ali pa 23. mesto Karlsruhe Institute of Technology, ki je elitna nemška univerza, združili so njihov veliki raziskovalni inštitut, veliko univerzo, elitno, in je to zdaj njihova elitna univerza. Samo za to združitev so namenili €1 milijardo, imajo približno enako število točk od mi, kar se tiče kakovosti evropskega sodelovanja. Torej, inštitut Jožef Štefan je trademark. In če grem jaz na Dunaj, verjemite mi, da se ljudje klanjajo. Na Dunajski univerzi, na inštitutih v Dunaju govorijo o inštitutu, kot govorijo o Jožefu Štefanu, govorijo tudi o inštitutu Jožef Štefan. Z velikim spoštovanjem. V Sloveniji seveda ni čisto tako. V Sloveniji, če se dober, najprej premislek, da ni nekaj narobe. Ampak, gledajte, še nekaj moram povedati, nočem se hvaliti, hvalim ta dobre reči. Tudi na univerzi Oxford hvalijo svoje ta dobre strani, te slabe strani nikoli ne povejo. Oni imajo dobre in slabe profesorje, dobre in slabe raziskovalce, tudi mi imamo dobre in slabe raziskovalce. Hvalimo pa seveda dobre in skrbimo za to dobro. No, še nekaj izmenjavo s tujino. Zdaj pa še en podatek, ki je zelo zanimiv za Slovenijo. Število zaposlenih na inštitutu Jožef Štefan iz tujcev. Gledajte, leta 2013, dobro, 2014 nekoliko padlo, 2015 pa kaže, že po pol leta, da jih imamo toliko, to pomeni, da bomo dosegli vsaj leto 2013, če ne celo 2012 ali pa še celo več. Leta 2013 smo imeli zaposlenih skoraj 100 tujcev. In tisti, ki so bili pri nas s sporazumom, torej s pogodbo, jih je že toliko več, skoraj 130 tujcev od 730 raziskovalcev, je 130 tujcev. To je tako, kot če bi na Ljubljanski univerzi ta trenutek delalo 1000 tujih profesorjev. Koliko jih pa dela? Zanimivo, ne? In če pogledate pa še nekaj, torej, to je po mojem kar izjemoma za Slovenijo, tak primer, zdaj pa še to. Naši raziskovalci morajo obvezno v tujino za 1 leto, če želijo dobiti mesto na inštitutu. Torej, v času podoktorskega študija morajo biti 1 leto v tujini in seveda to število vidite tukaj, torej od 50 do, to je bilo povprečno, smo imeli okrog 50, seveda, ker je pa število mladih raziskovalcev, kot ste videli, strmo padlo v zadnjih letih, je seveda zdaj manj in število teh raziskovalcev pač manj odhaja tudi v tujino, kar je po mojem spet eden od teh pokazateljev slabe situacije, ko začne število raziskovalcev padati, mest za mlade raziskovalce. Torej, toliko o tem. Zdaj bi pa še nekaj podobe inštituta, nekateri ste seveda to poznali, nekateri ste to že videli. Jaz sem vzel nekaj par takih screenshotov inštituta, nekaj par primerčkov, zato da vidite, kako naš inštitut deluje. Primer, pač naš cilj je, ni samo, torej, kot govori o razvoju fundamentalnega znanja. Če bi pogledali, kaj inštitut dela, mi v glavnem razvijamo tehnologije. Res, da so to cutting edge tehnologije, kar pomeni, da rabiš ogromno osnovnega znanja,
Ampak so pa to tehnologije, ki bi jih v nekem morda bolj produktivnem okolju, v smislu tehnološkega okolja, bolj učinkovito prenašajo gospodarstvo, kar je pa v Sloveniji izredno težko, pa ne zmeraj. Odvisno je pač od obeh strani. Predvsem pa moram nekaj povedati, če me kdo sprašuje o prenosu raziskovalnih rezultatov v prakso, morate vedeti, da ta trenutek Slovenija namenja za prenos raziskovalnih dosežkov v prakso, za povezovanje znanosti in gospodarstva, leta 2015 namenja Slovenija sredstev nič. Nič. Medtem ko Korejci južni pa desetine milijard evrov za ta isti proces. V takem okolju pač slovenski znanstveniki danes delujemo in se mi zdi res, oprostite izrazu, nagraužno, da kdorkoli, kjerkoli izjavlja, da raziskovalci ne želijo delati za gospodarstvo. Jaz ne poznam nobenega raziskovalca, ki bi odkril elektriko in ne bi želel, da njegova luč sveti nekje, pač, ali pa da računalnik kjerkoli deluje. Tako da takih raziskovalcev ni, ali so pač zmešani, če so. Zdaj pa pogledajte primer samo, primer je eden od takih pozitivnih primerov, je tale, ja nisem pritisnil, ali pa nekaj narobe s tem filmom, nekaj sem pa jaz zdaj kliknil, da se moram porečiti, ampak nekaj se mi je zaštekalo, kar se mi ne bi smelo. Tudi Apple se včasih zašteka. Evo, aha, to je pa to. To je pa mikrolaser, ki smo ga odkrili na inštitutu Štefan, naši kolegi fiziki. Mikrolaser, to je laser, ki seva v 3 dimenzije, velikost je pa 10 do 20 mikrometrov, to je taka žogica, ki oddaja lasersko svetlobo in povzroči sevanje drugih žogic okrog sebe, skratka nastanjen oblak. Ta oblak, če si predstavljate, bi z nekim tehnološkim razvojem, z milijoni evrov seveda, lahko postal revolucionaren na področju imidžinga, naprimer, ne v medicini ali pa v industriji. 3-dimenzionalnih slik. Ko je bilo to objavljeno v mednarodni reviji, je pisalo po vseh časopisih, Slovenian Scientist discovered world first 3D microlaser. Seveda, zdaj pa to pripeljati v Sloveniji do izdelka, povejte, kje bomo dobili 10-20 milijonov evrov rizičnega kapitala vloženega v tak izdelek. Pričemer pa, recimo, morate tudi vedeti, da prvi NMR-ji na svetu so nastajali tudi na inštitutu, pa koliko Slovenija od tega zasluži. Zasluži Siemens, zasluži ne vem kdo, Slovenci pa gotovo ne. Tlele so to okolje, pač seveda je za področje inovativnosti problematično, vendar, gledajte, imamo pa tudi uspehe. No, zdaj tukaj ne bom našteval, to so naši raziskovalni laboratoriji, to so fizikalni, kdo se kaj spozna na fiziko, najbolj praktično vsa področja fizike, imamo še zmeri reaktorsko inženirstvo, imamo tudi nuklearni reaktor, potem še nekaj kasneje morda, to so vsa področja kemije in moram reči, da eden od pionirjev pravzaprav naše kemije sedi tudi tam, profesor Stanovnik, ki je bil svoj, na začetku svojih mladih let, tudi tukaj, tako da naše sodelovanje z univerzo je izredno, tako da mi smo prepleteni zlasti na področju fizike, čak tudi drugače, smo zelo dobri, zelo dobro se delujemo, včasih seveda se tudi kregamo, ampak pomislite, da je moja žena prodekanja na kemiji, potem si lahko predstavljate, da imamo te diskusije doma, kar naprej. Ampak produktivne. No, to so biokemiki, kemiki, materiali, predvsem in okolje. Potem pa še, to je pa naša tretja grupa, to so pa informacijske in komunikacijske tehnologije, seveda tudi avtomatika in robotika, kjer izhaja mesto, je robotika moje področje. Tukaj imamo tudi zelo širok spekter področji in imamo pa tudi centre, poimenovane centre odličnosti, ki jih je ustanovila Slovenija. Pravzaprav so te slovenske centre smo vključeni, nekje smo nosilce, nekje smo pa vključeni. Tukaj je nekaj rezultatov iz gospodarstva, to bo zdaj malo zarapotano, ampak to je en projekt iz Čine, to so taki stari projekti, to je pa en projekt v Italiji, to smo mi razvili en del neke tovarne v Italiji pri proizvodnji čevljev. Gre za proizvodnjo čevljev, kjer ni nikogar noter. Popolnoma avtomatizirana tovarna. Desno vidite proizvodnjo čajev v Rogi Portorož, to je projekt že iz leta 1996,
če droga Portorož proizvaja 10 tipov čajev, brez da bi bil kdo uporabnik. To sprogramiraš na daljavo, lahko iz Ljubljane, če hočete, in poveste toliko, ki gre v Maxi Market in končajo tam na palici. Različni čaje. To so pa primer kontrole motorjev, senzorske in zvočne kontrole motorjev, ki jih proizvaja Domel. Gre za morda 20, morda 25 milijonov motorjev, ki je že 100% kontroliral čisto. Celo so Kitajci kupili samo linijo za kontrolo teh motorjev. No, tukaj sta dva primera podjetij, ki sta nastali iz Jožefa Štefana, tu je Balder, ki ga je kupilo ameriško podjetje Kimberly-Clark pred 2 leti. In desno je pač prvi spin-off sploh v tedanji Jugoslaviji, mislim, da je iz leta 1988, INEA, ki je tudi znano slovensko podjetje, še zmeraj samostojno in izredno uspešno podjetje na področju energetike in računalništva. No, eno od področij je pri nas umetna inteligenca, širše, zdaj tle vidite nekaj teh podpodročij. No, v zadnjem času je zelo popularno področje ambientalne inteligence, da ugotavljaš, recimo tukaj primer, kaj ta človek počne v svojem stanovanju, zlasti so starejši ljudje, lahko slediš, kaj dela, recimo, če se zlekne pod poslo, lahko išče svinčnik, ki mu je padel, lahko mu je slabo. In zdaj to ti moraš ugotoviti. In obstaja neko svetovno prvenstvo, mislim, Microsoft nekdo organizira svetovno prvenstvo na področju in naši kolegi so tukaj zmagali in dosegli tudi svetovni rekord. Torej, najboljši sistem so prikazali. Tukaj imamo pač video lectures, zelo popularna platforma, ki tle sledi eden od avtorjev je pač gospod Jermol, magister Jermol. In to je tudi eden od projektov, ki ga skupaj peljemo z UNESCO, ki se mu reče Open Education. In tako je naš inštitut postal UNESCO chair lansko leto. Desno vidite inteligentni internet, da ne bi šel predaleč. Če se peljete seveda z Airbusom, potem sigurno ima v anteni nek naš material, ki je bil razvit na inštitutu Jožef Štefan. Če pogledate gor in imate telefon, imate sigurno naš material za filter, frekvenčni keramični material, ki je stal na našem inštitutu. Torej, vsi, ki imate telefone, mobilne, imate tudi naš material, seboj ga nosite. Recimo, tudi prvim na svetu smo naredili avtomatizacijo proizvodnje steklenih luči, ker je zelo kompliciran proces za robota. Te majstri so že znajo delati, ampak ko pa robota hočeš prepričati, da napihne eno luč, je pa malo težje. To je bil tudi Innovation Prize za Slovenijo. Tukaj vidite nanotehnologije, tle smo med Slovenija je, ne boste verjeli, na 7. mestu v svetu na področju nanotehnologije, na 7. mestu. Seveda praktično vse se dogaja na našem inštitutu, večinoma se dogaja na našem inštitutu, no ne vse. Malo pretiravam, ampak sem direktor tega inštituta, ampak veliko se dogaja v našem inštitutu ravno na tem področju, ravno zaradi tega, ker gre za sprego med fiziki in kemike. To pač druge inštitucije v Sloveniji nimajo. So ali eno ali drugo, mi smo pač oboje. Hkrati gre pa tudi za to sprego z univerzo, seveda predvsem ljubljansko. Tukaj vidite simulacijo, to se reče pač nanowires, prvič smo pri nas uspeli narediti nanowires, ampak celo vrsto drugih nanodelcev prvič na svetu so bili narejeni v našem inštitutu in desno, kar vidite, tisto desno zgoraj, je pa nanosenzor vlage, ki je dobil v Španiji nagrado kot najbolj inovativni izdelek tisto leto v Španiji. Tale senzor, vlage. Je pa velikost, mislim, da je nekaj, morda 10-20 nanometrov. No, to je primer enega članka v Science, tisti, ki se ukvarjate znanostjo, veste, da je to zelo velik dosežek za enega znanstvenika. Gre za odkritje, to je v bistvu teoretičen rezultat, ker gre za to, da se delci, ki so velikosti mikronov, morda malo večji, se iz nekega razloga lepijo in tvorijo razne strukture. No, to teorija, ki je to dokazala, se imenuje Time-Gnots in je bila objavljena na Science-u in moram reči, da je lansko leto v našem inštitutu imel 24,000 citatov v najpomembnejših znanstvenih revijah, kar je seveda, če računate, da 50% inštituta inženirjev, kar pomeni, da je ogromno. No, to je pa še en primer, dolgo leta so trdili, da ne obstajajo feromagnetni fluidi. Po 40 letih trditev je naš inštitut prvi na svetu to naredil in potem je seveda to bil tak preboj, da je seveda pisalo po vseh takih dnevnih časopisih.
No, seveda sodelujemo tudi v eksperimentih, kot je Atlas, ne, pri odkritju Higgsovega bozona, so sodelovali tudi naši znanstveniki. Sodelujemo tudi pri študiju antimaterije v japonski Tsukubi, ne, v Bell eksperimentu. Tudi tam, to so vse Nobelove nagrade, ne, naši pač so prispevali, niso bili seveda prejemniki Nobelove nagrade. Prispevajo veliko k temu. Okolje je eno od pomembnih področij našega inštituta. Tukaj vidite, pač zelo veliko delamo na področju monitoringa. Tle imamo še malo muske, ne? Ampak vidite pač, da je tam oddalje, vidite elektrarno, tretje z desne, potem čistilne naprave, sledenje požarom, nasleduje na Krasu, tam tisto rdeče, ne? To so razni monitoring vode in drugih elementov. Specializirani smo tudi jedni najbolj znanih na področju živega srebra na svetu, ne? Tudi pobudniki Minamata konvencije, ne? Proti živemu srebru. In tako naprej. Skratka, okolje je zelo pomemben del naših aktivnosti. Tukaj vidite nekaj naše aktivnosti pri Evropski Space Agency, kjer Slovenija ni polnopravna članica, ampak mi kljub vsemu preko raznih svojih partnerjev delamo razne eksperimente za Evropsko vesoljsko agencijo. Tukaj vidite razni eksperimenti, komora, ki simulira različna stanja v vesolju, pa tudi recimo na hribih ali pa pod vodo in tako naprej. No, tukaj vidite neke eksperimente, recimo za Alpino konkretno, tukaj je tak majhen robotek, ki omogoča testiranje različnih načinov hoje in podobno za trekking čevelj za Alpino. Pa ne zve, ta trekking čevelj je prispeval k temu, da je Alpina ima danes enega najboljših trekking čevljev na svetu. Tujci kupujejo, to je največji proizvajalec trekking čevljev je Alpina na svetu, ne vem, če veste to, ne. Desno pa vidite našo komoro, kjer smo testirali oblačila, gasilska oblačila, lahko ali pa druga zaščitna oblačila, ne. Kaj mi delamo pri tem? No, to oblačilo ne bi smelo goreti, ampak bi moralo ščititi tega, ne. V resnici pa vidite, da gori. To so angleški gasilci, ki so imeli ta oblačila. Množično so jih kupili, ne, in mi smo naredili test in ugotovili, da jih morajo pač zabrisati od smeti, ker so bolj škodljive kot ne. Bolje, če bi bili goli, ne. No, kaj mi delamo? Mi delamo take pasivne robote, roke, glave, telesa, noge. In to je celo en spin-off podjetja nastalo iz tega, ne, kjer seveda to oblečeš in potem ugotavljaš, kaj se dogaja, imajo svojo vlažnost, svojo temperaturo, skratka, to gre za simulacijo človeka, ki ga potem pač vključiš v različna okolja. Na področju biokemije je tudi tale encim stefin, nosi ime stefin, zaradi tega, ker je bil odkrit na našem inštitutu, ne. Na področju biokemije, zdaj to bom preskočil, ne bom predolg, ne. Sam da ne bi preveč preskočil, ne, ko se razno zgodi. Tukaj vidite en tak spet dosežek naše biokemije, sodelovanje z Američani, Nemci in Rusi. Gre za to, da v vsi limfosome lahko vključiš nanodelce, ki so magnetni, in seveda, ker so ti magnetni delci, torej magnetni, jih lahko transportiraš po celem telesu. In seveda, če noter vključiš tudi zdravilo, ne, potem lahko to pripelješ direktno na konkretno mesto in tukaj gre za primer miške, ki je imela nekega raka, ne, in tam vidite, kako je ta rak rasel, kljub temu, da so uporabljali normalno zdravila. Tukaj spodaj pa vidite, če se uporablja naš transportni sistem, je ta stvar šla bistveno počasneje, lahko se ima bistveno večji učinek na zdravljenje raka. To je pač en tak primerek iz naših laboratorijev, to so gorivne celice. Tukaj gre za ksenofluorid, ne, oziroma to je fluor, ne, ampak na inštitutu smo, govori se, kemiki so govorili, ne, to je bolj vedel od mene, da se pač s fluorom ne dajo delati spojine, ne. In v 60 letih, mislim, so naši raziskovalci prvi naredili spojino s fluorom ksenofluorid. To je en screenshot iz njihovega laboratorija, ni to ksenofluorid. No, to je zdaj naš reakcijski center. Tukaj vidite polno obiskovalcev, vroče celice, edine vroče celice v Sloveniji. Imamo tudi, uporabljajo pač v raznih laboratorijih, ne laboratorijih, tudi pri raznih študijah v elektrarnah v Evropi.
Tukaj desno zgoraj vidite našo skupino, ki je ne vem koliko let vozila ta kamion po Evropi in reklamirala fuzijo. To je bil evropski projekt in naši fanti so postavili te razstave okrog v Evropi. Tukaj vidite plazmo, imamo tudi specialiste za plazmo, ki konkretno gre za obdelovanje raznih površin in tukaj gre za obdelovanje umetnih žil. In kot vidite, če niso obdelane, se trombociti prijemajo na žile, če so pa obdelane z plazmo, pa ne. To so tudi industrijski taki izdelki, no zdaj pa sem malo bolj na mojem področju, bolj za hec, za zaključek, roboti se pač lahko učijo, to je dosti nenavadna teza, ampak danes ni več toliko nenavadna. Tukaj vidite primer našega sodelovanja z Japonci. To je naš kolega, moj PhD študent, bivši, zdaj je vodja te skupine. In robot je japonski, pravzaprav ameriški, na japonskem, mi pa s njim delamo, skratka gre za take povezave, se v znanosti ni meja. In naš del je gledanje. In v tem konkretnem primeru, vidite, on gleda pač 4 očmi, oziroma z 2 paroma, tako kot gleda mesto, tudi, tako da to ni nič navadnega. Mnogi imamo 2 para oči. In zdaj se on mora prepoznati ta predmet. To je zdaj že malo star video, stvari grejo se še naprej, ampak zdaj, če vidite, če pokaže, potem ga ima rad, tega je medvedka, če mu je dal pa kužka, pa ga ne vidi, pa ga ne mara. To sam kaže na to, da je zelo kompleksen vid, sposoben je zelo kompleksnega stereovida in ga uporabljajo pa zato v vseh evropskih projektih, ki se ukvarjajo s humanoidno robotiko, uporabljajo naš sistem in ga se še kar naprej razvijamo. In tudi Japonci in Američani uporabljajo ta naš sistem za gledanje in prepoznavanje. No, to je pa evropski humanoidni robot. Ta je želel ta predmet prijeti, ker ga ni mogel prijeti, ga je moral primakniti na rob, da ga pa lahko prime, ampak to ni algoritm, to niso krivulje opisane, gre za umetno inteligenco, ki jo pač premore ta robot sam. In veliko naših programov je noter v tem robotu, tudi pobuda za nastanek evropskega humanoidnega robota prihaja iz Ljubljane, da ne rečem Črnomelca, osebno v začetku 90-ih let. No, seveda mi imamo slabe smučarje, če ne, nažalost, če odštejemo Tino Maze, in zato smo naredili kar takega. Vendar, vidite, da še ni znal smučati, potem se pa v laboratoriju uči smučati, tako da gleda teren in istočasno je to simulacija terena, torej robot na robotu in potem se nenadoma nauči smučati. Tukaj vratca tudi stvari, to še ni. Ampak zna pa tudi prepoznati različne barve vrat in se izogiba, potem gre desno, levo, tako kot mora iti. Zanimivo je, da enkrat sem imel obisk nekega korejskega direktorja enega inštituta, pomembnega, in je rekel, jaz po slovenski znanosti veliko vem, kako pa to. Ja, vem, da vi delate robote, ker je to pač bilo po japonskih oziroma korejskih časopisih zelo popularizirano. Nismo niti več od CNN je naredil oddajo o naših smučarjih robotskih. Zdaj, morda sam še, če mi dovolite, 2 minutki, morda 1 minutko še. To je naš reaktorski center, to ni ta lokacija, tam v desni vidite reaktor. Trenutno delamo zelo pomemben laboratorij na področju okolja. To je tale prozoren objekt, ki bo stekel konec tega leta in bo se zelo pripomogel k temu, da se ta naša skupina, ki je sicer že zelo uveljavljena v svetu, še naprej uveljavlja. To vidite zdaj en del tega. Potem trenutno je v teku tudi izgradnja, to je pa zdaj ta lokacija, izgradnja računskega centra, ki bo verjetno največji računski center v Sloveniji. To je v tistem objektu in seveda to, kar si že mi 10 let prizadevamo, da bi izgradili center za nove tehnologije, kjer bi seveda vse koncentrirali naša znanja na področju vrhunskih tehnologij med različnimi področji. Tudi deloma tam, ker bodo zainteresirani za Univerzo v Ljubljani, to je ta objekt. In skupaj z gospodarstvom bi radi ustvarili tak svetovni tehnološki center.
Nažalost je zelo malo posluha med politiki in vsak posebej pravi, da to pa ja, vendar, ko je pa treba priti do denarja, ko pride do denarja, se jim pade vse iz rok, no in s tem bi jaz približno zaključil. Seveda, kot sem rekel, hvalil sem se lepe stvari, še mnogo jih lahko hvalim, vsak teden kakšen nov dosežek. Mnogokrat ne govorimo v javnosti o naših dosežkih, ampak verjemite mi, da smo lahko na tej stvari.